legenda oggi è Bisocco, più che nazionalista stava. Musa invece una parte carvato, Scevici, Cindric, Mamic, Nili, Vidunjaka, Freleccio, Trujen. Cindric, Šebetić, Cindric, Zelovi, Niko, Nigri, Trašanje, Koliko je Šebetić u tom fantu, Šebetić pa Horvatski, Brila, Prijatna, Obreza Ditka, na pat Slovenije za izenačenje, Bezjak gre na pat, Bezjak pa Dolinec, Bezjak gre na pat, Cingesar, gol! 29. Smo jih ujeli. Manj kot 3 minute do konca. Izenačenje v Bersilju. Sigurno smo v psihološki prednosti, to moramo izkoristiti. Pa mislim, da tudi v telesni, fizični, kajti pri naših je opaziti še veliko moči. Hrvati pa popuščajo. Cindric, Šebetić, Cindric. Mamić, pa prekršek nad Mamićem za 9 metrov ko. Prava drama u Bersilju. Cindric, Mamić, pravo čas do brambe Gaber. Šebetić u zrelju. Po dolgim času za 10 Hrvatov, 30 proti 29. Ja, naši su od 29, 24, do 29, držali, zdaj pa zadetek za izenačenje. 30, manj kot 2 minuti je do konca. To su te hitri zadetki, vlečemo hitr center, tukaj so Hrvati nemočni. To moramo izkoristiti, držimo zdaj. Minuta 40 je do konca, 30 proti 30. Ali bodo Hrvati morali na tem svetovnem prvenstvu odigrati še en dodatek, Šebetić. Ali bo Slovenija slavila po 60 minutah obračuna z južno sosedo? Kontrec, Šebetić, Cindric, Mamić. Pravi Lesjak. Dolenec pa Bezjak. Gaber tam poskuša pripraviti prostor, pa Mačkovšek! 31, vodstvo slovenske reprezentance. Zadnja minuta, zadnjih 50 sekund. Zdaj kar vsi ustanimo. Cindric, zdaj se je treba obraniti. Dubnjak, Cindric, Šebetić, v naši brambi Cingesar, Mačkovšek, Gaber, Horvat, ni dovolj korajže za zaključek. Dubnjak, Cindric, Šebetić, še 20 sekund, prekršek Mačkovška. Še 19 sekund je do konca. Kontret bo začel z 9 metrov, Slovenija vodi 31 proti 30. In naši fantje so na prahu velikega uspeha. Zdaj je treba vzdržati še teh fenomenalno dolgih 19 sekund. Šebetić, Kurnja, Cindri. Vimeni roka. Vimeni roki španskih sodnikov. Prav. Prekršek Cingesarja. Ura teče. Še 7 sekund je do konca. 7 sekund je do konca, do velike zmage slovenske reprezentance, ki je bila na tej tekmi praktično že izgubljena. Naši zagotovo imajo dodatek. Ali imajo bronasto medaljo, bomo izvedeli čez 7 sekund. Krasnelja! Žoga, ste za Hrvate, ni časa! Bravo! Slovenija je bron! To je res neverjetno. Kakšne zgodbe piše šport, kakšne zgodbe piše rokomet. -5 v polčasu, pa -8 v drugem polčasu, pa na koncu zmaga 31 proti 30. Ja, to je zgodovinski uspeh slovenske reprezentance. Ne samo zgodovinski uspeh, zgodovinski minuto, pokazali smo, da znamo, da smo
I to je to, to je to kad se Slovenija, slovenski rukomet, slovenski sport zaslužio. Veselimo se u Parizu, veselili smo se za vaške predstavnice leta 2000. Bili smo